Pohodna banda je to. Uda banda. Kva je juhu banda? Kva je? Ja, Urh se je izgubil, ne, in smo ga iskali, po 2 urah smo ga komi najdeli. Tam je bil nekje zameten. Pol ure. Tole bilo šli, ja? Off-road, ne? Off-road. Ja, off-road, ja. Off, kad te fukne on. Sam to je bilo tam, kad smo ta prvi šli, tako je bilo, ja. Ja, takole je bilo splužen, ja. Ne, no, evo. No pejzdej, aj, pejzdej, no. Evo, to je pa to, evo, zdaj pa res bom snimil grozljivce. Ker nas bojo najdel, bo bilo prav zares. No, zdaj pa pejzdej. Evo, zdaj pa lahko uživo snimamo. Ajde, zdaj pa pejzdej te vidim. Ti splezanje, pa te fore, pa volkovi lepo. Dol bi še šlo tole plezanje. Sam sem zajeba, veš. Pa veš, kaj bi on mogel narediti? Z nogami bi se mogel še zapet težiti. Ma ja, ali pa če bi se takole šel z nogami, ja, gor, pa bi se pa sam spustil. In bi bilo lažje. Ne, sam una je bila naravna, veš. Una ni bila tako, tok navpična. On bi mogel še z nogami naprej. Bi bilo veliko lažje. Evo, stigli smo. Ti sam z rokom držiš ali pa še z nogami. Da vidim, če to še skje snima. Snima. Ta kamera pa ne gre tako. Zdaj da vidimo Ivica Kostelić, konc. Ivica Kostelić. Siniša Kovač. Sinke. A daj me malo snimala. A daj nekaj. No, moraš zdaj glih pred vrhom ustaviti. Ojga, no. Ovo je na drug stran, pa gledaj. Glava, ne? Megla, ejga. To pa če je osebno ti. Sam tle, a ni bilo tle bolj položno progata. Kje gremo zdaj, na kiro? Sve je še ima, ne? Tole. Pa pol kaj nazaj, če nemamo čist bluzi vek. Po moje bolj da gremo tle nazaj, ne? Tole. Da gremo nazaj. Close, too close. Too close. A ja, se tam je to, ne? A kva je zdaj? To je to, ja. A je ali ni? Gremo kle nazaj. Tako kako pizdo, če smo... Kaj gremo kle nazaj, ne? Bagla. To nam moj skupaj. Pa tle smo že bili, a nismo bili? Ne do konca moraš, da ne to na ukon. Daj Urhi, da nam spet kaj. Rdeče hlačke, modra bunda. Evo si ga. Very nice. Pa Janez. Pa jaz. Pa padec Janeza. Ne moreš verjeti, leti to in nisem govalec. Škoda. Tinke je že prvi, seveda. Bravo. Imamo svoje vesele. Ja ste ustrašno. Juhu banda ste ustrašno.
Same lankete nasjejo. In pogledajte, kako Hrvat Ivica Kostelić premaguje Slovenca Urha Rastikarja. In sedaj bo še malo in konec. Seveda, Kostelić je najhitrejši. Kje pa, ja, tam. Gremo? Gremo? Kje sta spet neke umetniške fore? Na sistem. Urhel, Bojan, op. Bojan Križaj. Kaj gremo tle? Ja, to mu ne znam. Kao štrudel jedu? Ja, volim. RTS. Hola.